Hello, dobro jutro. Pred mano je prvi študijski dan magistrskega študija. Obvezno rabam najprej kavo, ker drugač bom razpadla. Ojoj, jaz ful velik zeham. Ne sem zjutraj, ampak tudi pol čez dan. Mal sem zaspala, rabam kavo, bom pol gorila. Grem na kavč za 15 minut, pol se pa spravim v pisarno. Preden začnem, si moram narediti še eno kavo po čaj. In jaz mi povedala še ne paše. Nismo še čisto redo. Zaradi tega, ker se pisarno z možem delim, mi pripada manjši stol, ki je v resnici moj. Un stol, za kjer ga me skozi sprašujete, je njegov. Jaz sem tukaj dobra žena, upam, da mu odstopam njegov stol. Zdaj sva spet sodelovca. Še koliko časa nisva bila sodelovca. Glavno, rabam iPad. Imamo vse, lahko začnemo. Ja, na Webexu imamo, ja super. Svoga nisem naložila. Imamo 5 minut pauze, še eno kavo si naredim. Bo pa to zdaj že tretja, tako da bo treba malo se umiriti pol. Tale basic zvezek sem si kupila čistko za to-do liste, za predmete, da slučajno česa ne pozabam in pač obviously ni lih najlepši, tako da dajmo zdaj to popraviti. Tole mi je uspel narediti. Zdaj pa je čas, da zaključimo tale dan in se vidimo jutro. Aj, hello, dobro jutro. Malo smo zaspali do... Ura je že 29. V glavnem... Pa dobro, no. Ne bom se še spravila, rabim kavo pa malo miru. Jaz začenjam. Včeraj, ko smo imeli tisto predavanje za statistiko, je v bistvu uvod bil popolnoma identičen uvodu, ko smo ga imeli na dodiplomcu, ker sem jaz v tretjem letniku, ne vem zakaj, za ta predmet bila prepričana, da bom imela težave z njim in sem se tako res lotila hardcore učenja in imam še danes dobre zapiske in pol sem ful dobro pisala, tako da dajmo zdaj to ponucati. Pa lih roza oktober je, jaz imam pa to mapo. Tole so zapiski in slajdi so popolnoma enaki. Kakor so bili tisti. Kako je to? Še iPad rabim. Onda sem vam samo pokazati, kaj sem naročila in zdaj me mož krega, da imam dosti teh stvari. Jaz sem pa prav lončke si kupila za to, da bom lahko to imela. Tako da, dajmo zdaj to odpreti.
Predavanje je konc. Tole zgleda kar dobro. Hi, hello. Dobro jutro. Jaz sem v bistvu že popila dve kave in umešla tudi trgovino, ker sem ugotovila, da kave sploh nimam. Zdaj sem se pa spravila vlog montirati, tako da pa imam pa ene stvari še za fakt za narediti, zato pa bom res sproti delala. To je pa to. Predavanje imam šele zvečer, mislim, da ob 6 zvečer, tako da ja. Vidimo malo kasneje. Vlog se mi nalaga, odločila sem se, da ga v dveh delih naredim. Se mi zdi, da bo preveč to za enega, pa da ne moram drugače skrajšati kot tako. Ura je 5, dozdela sem tole pacala. Čez eno uro imam predavanje, bom pa zdaj tole uro izkoristila za to, da grem po zelo, zelo dolgem času malo pomigati. Sploh se ne spomnim, da sem nazadnje kaj naredila, v glavnem malo grem pomigati. Bi bilo fino, da se malo peljem nazaj v aktiven življenjski slog, ker tale sedenje ni v redu zame. Zelo na hitro sem se stuširala, ker čakam zdaj, da se nam predavanje začne. Oh my god, koliko sem za nič. Mišic praktično ni več, pričakovano sicer, ampak tako, po eni strani sem pa kar vesela, zaradi tega, kar ponovat bi se zaradi tega ful sekirala, ker sem toliko mase zgubila. Ampak sem cela taka. Ampak v bistvu mi je ful dobro, ker se mi zdi tako, da je to en nov projekt, pa se ga lahko zdaj lotim. To je to, mi pa začenjamo. Dobili smo za nalogo v bistvu vmes med samim predavanjem malo frej in smo mogli odgovoriti na neka vprašanja potencialna za neko raziskavo in jaz pojma nimam, če delam prav, tako da we shall see. Tole predavanje je bilo kar dolgo, sem ga pa že zaključila dobro uro nazaj. Ful je neprimeren čas postal za tole snimati, ker je lih mož vletel noter, pa sem hodila to brez njega povedati. V glavnem, grem na AliExpress, ker sem videla, da obstajajo za Apple Penny Casey. Sicer je No Order October, Apple Pen... Ok, to je tako ful pocen zadeva. Ok, jaz to zdaj malo pogledam. Drugače pa to je to. Moram reči, da predavanje ni izgledal sprva zelo zanimiv, ampak that escalated quickly in je bilo na koncu v bistvu kar cool. Tako da, good. To je to. Vidimo. Hi, hello, živjo, dobro jutro. Lihkar sem nekaj spekla za sodelovce in tole jim nesem, ker v bistvu jaz sploh še uniforme na nič nisem vrnila. Moram danes to zrihtati, tako da, I guess, gremo. Treba je žel pržgat za predavanje, ker me čaka predavanje. Prej sem eno, dve ali pa tri solzice potočila. Predavanje je konc. Jaz sem pa to klačno že danes. Danes sem ugotovila, da v bistvu sploh še nisem jedla. Grem po domači hamburger. En je takole, enega imam pa sam pol pet, ker klačna. Dobro jutro. Ker sem gledala en svoj star vlog, ker se mi je predvajal na YouTube. Živjo. Zjutri, kolikor ste videli, mi je crknila kamera. Jaz sem že oddelala predavanje za danes. Se mi pa zdaj le malo mudi. Ura je 12 in jaz čez 2 uri grem na letališče. Nimam še čist nič spakiran. Fajn bi bilo, da se prej še glavo umijem, se stoširam, se zrihtam, ker ba je takoj grem na en event, ko pridem v London. Tako da ja, nisem povedala tega, grem v London. Iskreno sem se spomnila šele včeri. Kosilo sem pojedla. Mož mi je spekel pico. Stuširala sem se tudi, zdaj moram pa samo še spakirati. Ne moram pa nekaj ful parkirati, ker imam lahko s sabo samo en ruzak, tako da to bo še pestro. Plan imam pa rekel s sabo vzeti. Bomo videli.
Ratar se mi je spakirat. Točno en ruzak imam. Ne vem, pol stvari mi verjetno manjka, ampak nimam okej. Okej, grem. Trust the right, don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. Hi, hello, živjo. Jaz sem rabila ene par dni, da k se pridem, presežam od tega Londona. Tako komi sem sam hendlala stvari, ki jih imam nujno za oddelati v dnevu in to je to. Ker moram reči, da sem se kar usrudila, ampak sem se imela pa res dobro. Prvi teden fakt se je za mano, jaz sem štartala že v nov teden, bo kar pestro in če hočem vse stvari sprodelati, bom mogla zdaj kar mečkom pospešiti. Vse, kar sem hotela, je samo en outro narediti. Naslednji teden pride video in sicer na temo digitalnih zapiskov. Če imate kakšne vprašanje glede digitalnih zapiskov, dajte mi napisati tukaj spodaj ali pa še raje vidim na Instagram, ker tam najpogosteje dobivam tako vprašanje. Od tistih, ki gledate moje video, sem zanič pogledala statistiko in jih tako 60% ni subskrajbenih, tako da, če so si slučajno moji video všeč, pa misliš, da je še kakšnega pogledati, da se subskrajbi, ker ba je, mi to ful pomaga. Not really, ampak ba je. Lahko mi. Lahko mi. Ok, to je v bistvu to. Lepo se imejte, se vidimo naslednji teden. Čau.